Lep pozdrav, moje ime je Jani iz Music Max. Danes bomo predstavili še eno bas kitaro, in sicer Flight Precision bas, precision izvedba, z enojnim magnetom, pasivn, se pravi pasivna elektronika, samo kontrola volume in blend. 20 prečk, zelo obvladljiv inštrument, stanjšan vrat, za začetnike zelo primeren, ki imajo manjše roke, fajn za prijeti, tudi lakiran maple neck, lakiran javorjev vrat, vendar v satin izvedbi, v mat izvedbi. Yeah! Torej, če smo vam bili všeč, če vam je bil inštrument všeč, če vam je všeč Music Max, kontaktirajte nas www.musicmax.si.